Gudar, kakšna je zgodba s temi ženskimi očali? Ne jebi v glavo. Vlog številka 2. Ta očala je imel Peter Sellers v filmu, ki je igral z Goldie Hawn. Če sem povsem iskren, me že tale druga edicija vloga pošteno namatrala. Gudar, da ti pa čestitam za vdajo. Hvala, jaz tudi te. Celom tednu sem namreč posnel ogromno enega materijala. Naredil sem timelapse. Se vidi, da imaš full cajta frej. Da imaš full cajta. Ne, se to se vse pozna. Se je dobro. Super, super vlog. Ampak na konc mi je malo tudi zmanjkalo časa, kako bi vse skup dal. In pa sem rekel, zakva hudiča ne bi, tako kot je že en profesor na faksu rekel, manje več. Sem gledal prvi del, sem najko. Si lajkal? Sem bolj veš, da sem lajkal. Si cel ga pogledal? Cel ga, od začetka do konca. Na vse sem tudi... Zelo si dinamičen. Ker bi bil vsaj še kje drugje. Ne, se si za zakon, stari. Gledam tvoje oddaje vsak teden. Zakaj ne bi samo pač Godlere dal v vlog? Gledam pa začetek. Všeč mi je tvoj lik, ne? Škoda te je. Kakšen lik? Kakšen lik? Ne lik, ampak to, ka vodiš, viš, ka si tak. Viš, ono, ja, zdaj smo pa tlele, ugajamo pa... Lepo. Kako užaljte, to je zdaj gledamo. Kako nežno užaljte, prijatelja. Ni res, jaz te... In pol sem, ne? Zdaj bomo pa videli.